Ker se takole sprehajam po svojem najljubšem kraju v Sloveniji, na Gorenjskem, ne morem nehati misliti na to, koliko enih lepot ima Slovenija in predvsem koliko enega talenta je v Sloveniji. Ej, vabam vse iz mojega najljubšega kraja v Sloveniji, dobro veste, kjer ste, da se prijavite na talente, da se malo podružimo, a ne? Ajde, čau.